posebej družinska podjetja, ko pride tis čas, da je treba eno generacijo menjati z mlajšo, nastopijo velike težave. Po enih podatkih, ki sem jih dobil, naj bi to bilo, ta prehod bil uspešen samo v cirka četrtini primeru ali pa 25%. Jaz mislim, da inženirstvo samo kot tako je eno tako področje, ki se malo vleze v človeka in je ta prehod mogoče malo lažji. Kak si niti približno nisem predstavljal, bom kdaj jaz prevzel vodenje, štafeto tega družinskega podjetja in tematiko in termodinamiko, ampak nekako, ko sem se vključil in z leti sem to dejansko zelo vzljubil in mi je postalo všeč, tako da očitno imamo tehniko v krvi. Ja, če imaš veselje potem v tehniki, v tem je tudi nadaljevanje neke take zgodbe zelo lažje in tudi uspešno.